za upokojence. In da se zdaj spet borimo o tem, ali bo dobili nazaj tisto, kar je bilo vzeto, mislim, da jim to pripada. Tako da, če želimo upokojencem dobro, pa delavcem dobro, brez delovnih mest tako vse pozabimo. Mi lahko tukaj samo sanjamo, kaj bomo znižali davke, povišali davke. Spomnite se zadnjih volitev. Smo bili edini, ki smo rekli DDV. Pa so vsi bili proti, da tega smo še glas dobili. A danes tu, ki so bili v vladi, kako se oglašajo z dvigom DDV? Gospod Erjavec? A jaz sem vesel, da sem dobil zaveznika, tako da ne bom več se sam boril za upokojence. Upam, da bo zvišala pokojnine, ki da imaš veliko idej, a ne? Ampak ponavad pa ideje niso ravno pravšnje za plodna tla. Kar pogledamo rezultate v Mercatorju, pa mestne občine? Ja, milijardo evrov je tam luknja, ne? Ko je Zoran Janković v Mercatorju, je ta šel... Je ta luknja nastajala? Ne, 300 milijonov do tega. A ne, Poljska, kredito samo. A ja, ja, to je luknja. Ne, vrača. 300 milijonov se ne vrača. Zdaj pa milijardo. Gospod Bogavič. Stanje v Sloveniji.